petek 18. septembra je Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec v avli doma drugega slovenskega tabora pripravil predstavitev pesniške zbirke Robovi življenja Žalčanke Nuše Ilovar. Kot je povedala njena mama, je Nuša s pisanjem pričela že pred več kot 20 leti, ko je leta 1999 izdala svojo prvo knjigo, in sicer roman Strah pred samoto. Od leta 2000 pa do danes je napisala 7 pesniških zbirk. Tudi pri tokratni knjigi je za grafično podobo in ilustracije poskrbel slikar Dare Zavšek. Njene pesmi sta brala Simona Kropec in Kristjan Koželj. Nušine pesmi so izraz resnice in najglobjega hrepenenja človeka, ki se premalo zaveda svoje lastne enkratnosti. V svojih pesmih izraža tudi svojo notranjost, čustva in boj za obstanek ter enakopravnost in s tem skuša dokazati, da je večina omejitev le v naših glavah. Je v svojih pogledih na avtoričino delo med drugim zapisala Lidija Koceli in so jih ob njeni odsotnosti prebrali na prireditvi. V priložnostnem programu je nastopil Gašper Rifel, ki je zapel nekaj svojih uspešnic in tudi najnovejše skladbe. Avtorici so za njen praznik, kot je nekoč povedala Lidija Koceli, ki je tudi pri tej zbirki poskrbela za lektoriranje, saj je izid vsake slovenske knjige praznik, čestitali številni ljubitelji literature.